V tem videu vam Agrar Expert predstavlja SIPov dvorotorski sredinski zgrabljalnik Star 720x22T. Enostavna zasnova in gibljivo petje omogočata dobro okretnost in nizko porabo moči. Vrtljiva ročica na vrhu vsakega rotorja je namenjena nastavitvi delovne višine, s katero dosežemo čistejši zgrabek. Z elektrohidravličnim krmiljenjem ločeno upravljamo z rotorji, kar je zelo uporabno pri obrobljenju parcel. SIP je razvil poseben Y-kardanski prenos, ki zmanjšuje obremenitev pogonskih gonil. Odvisno od potreb je širina zgrabljevanja hidravlično nastavljiva. SIPov patentiran koračni tandem sledi podlagi bolj tekoče in bolj enakomerno v primerjavi s standardnimi tandemi. Gibljivi križni zglobi na rotorju omogočajo popolno 3D sledenje podlage, zaradi česar bo delo na razgibanem terenu potekalo bolj tekoče, hkrati pa bo tudi obraba stroja manjša. Za varnejši transport se vzmetni prsti pospravijo za to namenjene nosilce, s tem pa se tudi skupna višina zgrabljalnika zniža. SIP – robustno spravilo travinja.